Hvala za besedo. Smo v času, ko govorimo o prihodnosti Evropske unije, vemo, da ena članica zapušča Evropsko unijo in govorimo o bodočem finančnem okviru. Ko govorimo o bodočem finančnem okviru, si moramo postaviti ključen cilj to, da bo Evropska unija enotna. Sam sem prepričan, da je to najpomembnejše, zato moramo še naprej staviti tako na sredstva za kohezijo, kakor tudi na sredstva za kmetijstvo, in vsekakor pomaga tistim, ki jim krut trg daje težje pogoje za to življenje. Javna poraba v Evropi, če je 50 evrov porabe v Evropi, javne porabe, je samo 1 evro v okviru Evropske unije. Zato mislim, da je prav, da povemo, da bomo v takšnih situacijah enostavno morali za nek manjši delež tudi povečati prispevno stopnjo, se pravi več sredstev, peljati preko Evropske unije. Bodi si s prispevkom držav, bodi si s prispevkom posebnimi davki. Prepričan sem, da je to prava naložba in da je to prava dodana vrednost Evropske unije, saj bomo tako bolj enotni, bolj močni in uspešnejši.